Polovčičem. Pred nastopom naslednjega velikana skokov Severin Freund prihaja. Zmagovalec svetovnega pokala in svetovni prvak v poletih. Tudi on je lansko sezono skoraj da v celoti spustil, tokrat pa kar dobro. Ja, ni bil slab skok, dobre razmere, precej boljše kot Pavlovčič. Recimo, no ja, sedaj prišel popravk, 12,1 točke korekcije. Pavlovčič je imel 12,5, se pravi po vetru ni razlike. Ocene pa med 16,5 in 17,5. Mislim, da bi lahko prevzel takoje vodstvo. 3 točke in 80.